Če vas je lepa nedelja danes zvabila v Gorjansko na Krasu, ste bili lahko priča novemu Guinnessovemu rekordu. Če ste se tja pripeljali z Alfo, pa ste v njem lahko tudi sodelovali. Sestavili so namreč najdaljšo karavano vozil Alfa Romeo, v njej se je zvrstilo kar 530 avtomobilov te znamke, s čimer so gladko premagali angleški rekord iz dveh let. Rekord so pomagali potovči tudi vozniki iz sosednjih držav, vsem pa je bila skupna posebna strast do jeklenih koničkov italijanskega proizvajalca, ki se najpogosteje pojavljajo v rdeči barvi. Lastniki avtomobilov znamke Alfa Romeo bi Guinnessov rekord podrli že, če bi se jih zbralo 313. V Gorjanskem na Krasu pa se je danes v skoraj 15-kilometrski karavani peljalo kar 530 lastnikov Alf. Na začetku smo tele napraviti mičkane taki zborček Alf in to je vsako leto je šlo tako naprej. 40, 70, 150, 170 in zdaj ste videli na sedmi, kaj je ratano. Sedma fešta Alfa Romeo privabila tako domače kot tuje alfiste, ki jim je skupna ena stvar. Velika ljubezen do avtomobilov italijanske. To je seksi avto, pa in gre. To je jednostavno uđe u srce i teško objasniti, to je droga. Mislim da mi je pri srcu odvedno, od maleže. Je zlo zahtevna za, kod rezervne dele za dobiti, tako da su lesniki kar pripravljeni sešt globoko u žep za restauriranje, globoko restauriranje svojeg automobila. Ideja maža pa let, malo je žrao, ampak sam zadovoljen s njom. L'Alfa Romeo è un marchio che è sempre stato famoso nel mondo, correva, e quindi ho sempre avuto l'Alfa Romeo. In mladosti volimo tu crveno boju e sportske auti. E tutt'acqua sono stale Alfa. Dodamo lahko zgolj to, da je Alfa danes zavidela marsikatera ženska. U Mariboru.